Hvala in Jezus. Vekomu je amen. Amen na veke. En prav lep pozdrav, gospoda. V veliko čas mi je, da z vama sedim tukaj za mizo. Recimo, da smo za skupno mizo. En prav lep dober večer tudi vsem gledalkam, gledalcem. Lepo pozdravljen na kanalu Skutum Fidej, v daji Skutum Fidej, v kateri se bomo skupaj z nocojšnjim svežim gostom Francijem Donkom pogovarjali nasplošno o demografskih problemih v Sloveniji. Kolikor vem, je Franci človek, ki živi zelo blizu zemlje, se pravi, čuti slovenskega človeka, je tudi človek z velikimi izkušnjami na področju boja za slovenskega človeka in zagotovo nam je skupno to, da v tem boju za slovenskega človeka, za slovenski rod, se zavedamo tudi, da je pač vprašanje demografije v bistvu eno bistvenih, bom rekel, teh praktičnih vprašanj, kar se tiče obstoja roda. Ne? Če pustimo neke transcendenčne stvari in tako naprej. Preden gremo na nocojšnjo oddajo, ne pozabite klikant dol en všeček, pa deliti nocojšnje oddaje med svoje prijatelje. Velik gledalcev je ponovem na Twitterju, tako da dejte retweetati, oziroma na X-u, dejte re-X-at, a lahko ene slovenske izraze, prosim, začnemo uporabljati. In v glavnem delite tale posnetek na okrog, da čim več ljudi gleda v živo in da si bo pol kasnej tudi ogledal ogromno ljudi. Za začetek samo še ena novička, ki sem jo šparil do danes. Od jutri, se pravi, začenši že zjutri, ob 9. zjutri, pa do nedelje, tam nekje do 3. popovdne, bo Skutum Fidej imel stojnico na celskem sejmu. Prodajali bomo naše knjigice, tako da lepo povabljeni, da me vsaj prijete obiskati, pocukati za rokav, spravo vsak dan od 9. do 6. oziroma v nedeljo mečkem prej, lepo povabljeni. Šparil sem pa to novico, ker vemo, kako smo preganjani v Sloveniji, da ne bi kdo predčasno kakšnih škodoželjnih niti poskušal vleči nam preprečiti udeležbo na celskem sejmu. Skratka, Skutum Fidej, stojnica na celskem sejmu, od jutri naprej naše knjigce, lahko me prijeti tudi sam pozdraviti, roko dati, kakšno spregovoriti, pa tako, da mi bo dan hitreje minil. Zdaj pa, dejmo lepo zmoliti, potem pa gremo na samo oddajo, da ne bomo predolg vse skupaj zadržvali. Lepo povabljeni, da zmolimo skupaj in to je to. Molimo v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pod tvoje varstvo pribežimo, sveta Božja porodnica. Ne zavrzi naših prošenj, naših potrebah, temveč reši nas celej vseh nevarnosti. O, častitljiva in blagoslovljena devica, naša gospa, naša srednica, naša besednica, svojim sinom nas pravi, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristovih. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kako je bilo v začetku, tako zdaj in zdaj. Amen. Marija, pomoč kristjanov. Prosi za nas. Sveti Jožef. Prosi za nas. Sveti nadangel Mihael. Prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Tako. Ne vem, koliko kaj poznate, Francija, tako da mogoče bi samo začel s tem, Franci, lepo prosim, na kratk ena predstavitev, potem pa gremo, par besed povejte vseb, pa pa gremo na samo debato o demografiji v tem, predvsem vaše izhodišče me zanima, vaš pogled na samo demografijo, na izkušnje z demografskim uradom, nečken okrog tega, opa, da se iz tega razplete debata. Tako da, Franci, beseda je vaša. Ja, mislim, da se kaj posebej dost ne rabim predstavljati. Ljudje me poznajo kot, ne vem, družbenega aktivista. Marsi, kje sem bil, drugače sem diplomiran teolog, socialni delavc. Poznajo me iz boja za koroške dečke, pa še kake podobne zgodbe. V glavnem, meni se je zdelo zmerom vredno se boriti za človeka, za tistega, ki je nemočen in če lahko kaj pripomore človek, ki ima kakršnokoli moč pa možnost, da se kakšna zgodba, ki ni v redu, ki jo vsi prepoznavamo kot slabo,
pelje v drugo smer, potem sem tam zagotovo bil zraven. Drugač sem pa bil tudi novinar en čas in tako. Zdi pa se mi, da sam problem demografije, ne, če bi ga tako v osnovi orisal, je pa ravno v tem, da smo nekako se, da se vedno bolj odmikamo od svojih krščanskih korenin, od tega izročila, ki so nam ga predniki na tem področju zapustili in problem demografije ni samo vzpostavitve ali pa ukinitve enega urada, ampak mnogo, mnogo globli. Delno tudi tem, kar vidim, da odpirate vprašanja tudi na Skutum Fidei. A veste, kaj se mi zdi pomemben, mogoče na tej točki vprašati? Bistveno vprašanje. In Ivo, seveda tudi zate. A sploh imamo demografski problem? A ima Slovenija čisto zares demografski problem? Mogoče kdo tega ne vidi. Jaz se strinjam, jaz mislim, da ga ima, ampak... Jaz mislim, da ga ima, ne? Če gledamo projekcije Inštituta Jožef Štefan, ne vem, ne 150 let, potem pa bo že težko govoriti o Slovencih. Tako da zagotovo ga imamo in to velikega. Ne? In mogoče bi predlagal, da bi se zadeve same lotili malo širše, da bi pogledali ta ozadja, ker danes je problem, velik problem, ki ga jaz vidim, ravno ta razdrobljenost, partikularnost, vse pogledamo samo z enega okega kota, ponavadi ljudje v vsakdanjem življenju, tudi informacije nam osmerjajo zelo specifično in po moje zakaj, zato da zgubimo širšo sliko in meni se zdi, da je bilo zelo v redu, da bi širšo sliko odprli, da bi se zavedali. Če pogledam samo svoj vsak dan, koliko stvari me okupira, s čim začnem, v kaj usmerjam svojo moč, energijo, jaz se zgrozim zvečer, ko premišljam o vsem tem. Ne? To je pa ravno to, da mnogokrat izgubljamo širšo sliko, pozabimo, zakaj smo v nekem trenutku, v neki vlogi na svetu. Uh-huh. Mogoče bi to zaradi tega šli tudi malo širše. Ok, jaz sem vedno pripravljen za to. Ivo? Ja, ne, Franc, jaz bi te kar pozval, no, v tem smislu, kakšna je po tvojem mnenju tle širša slika, v katero se umešča to vprašanje? Me dejansko zanima, kak ti to gledaš, recimo. No? Jaz bi rekel, da smo izgubili kompas. Po moje, kar vsi, tudi kristijani. Ta širša slika, dokoder bi se človek rad ali pa moral vrniti, če govorimo ne vem, o preživetju slovenskega naroda, je kar že v prvi Mojzesovi knjigi, prvem poglavju v 28. vrstici. Bodita rodovitna in množita se, napolnita zemljo in si jo podvrzita. Gospodujta riba morja in pticam neba. Od tot, to je tisto Božje naročilo človeku, da naj ima potomce, da naj uživa to, kar mu je Bog ustvaril v tej zemlji, da jo naj upravlja, da je naj gospoduje, da naj bo njegov namestnik v nekem smislu. Mislim, da je tukaj izvor vsega in v desetih zapovedi, pa seveda v blagrih, ki jih potem Jezus doda v Novi zavezi. Tukaj je naš problem in tja se moramo vrniti, če govorimo o bilo kateri stvari, pa seveda tudi o demografiji, po moje. Zdaj, Franci, uprostivo, Franci, vi ste šel kar direkt v srčiko problema in jaz se strinjam, ne? Ampak zdaj ste pri Skutum Fidei, ne? In dvakrat ste omenil, da tudi kristijani smo kle zatajili in tako naprej. A se vam zdi znotraj obstoječe nomenklature, ki podpira... Crkvene, Crkvene, seveda, ja. Da je obstoječe crkvene nomenklature spal znotraj tega, kar mi imenujemo modernizem, rešitev sploh možna. Znotraj nomenklature, ki propagira homoseksualne blagoslove, mislim, blagoslove homoseksualcev in njihovih zvez in tako naprej, ki niti nima takih zadržkov do celo do splava, čeprav radi tako nastopajo. Videli smo ti lapsus z umetno oploditvijo v eprovetki in tako naprej. Skratka, to so samo ene od teh zablod, ki se direktno tičejo demografije, pa seveda so tukaj še ostala globja vprašanja, recimo eno od znanih Frančiškovih izjav, da se nej katoliki ne plodimo kot zajci pa tako naprej. Ne? To, za moje pojme je to v bistvu en simptom modernizma. Ne? A
bi vi si drznu reči, da je tukaj srčika problema, ker recimo katoliki prejšnjih stoletij teh problemov niso imeli, o katerih se mi zdaj sprašujemo. Ne? Ali je to slovenski problem? Moje mnenje, če sem tukaj izvan za odgovor, je, da to ni niti slovenski problem, niti sodoben problem. To je problem vseh generacij, vsaka generacija na novo. Se pravi, prenos, to pa je družina. Se pravi, takoj se vrnemo spet k družini, k prenosu vrednot, k temu, kako mi to, kar smo nekako v milosti dobili, torej svojo vero prenašamo naprej, ker če kvalitetno preneseš vero na svoje otroke, potem se reši vse probleme. Ne? Čeprav gotovo ni čudežne palčke, da se to naredi. Kar pa se tiče, recimo, jaz bi čist nakratko se dotaknil, ne vem, kaj tu pomeni nomenklatura, mogoče to pomeni hierarhija, tega nisem dobro razumel, ali pa recimo del hierarhije. Jaz se tukaj vedno vračam k Jezusovim besedam. Z vami bom do konca sveta. Torej, Jezus je prisoten v cerkvi, ki je taka, kot je, sveta in grešna hkrati. Če vzamem pri sebi, se isto dogaja vsakem človeku v meni, vsakem dostojanstveniku in podobno. Jaz tukaj ne bi rekel, da je tukaj največji problem, recimo, cerkvena hierarhija, ki se nagiba od recimo tradicionalnega modernizma in podobno, čeprav gotovo v nekem smislu lahko vidiš take poteze, ne vem, pri kakšnem škofu, včasih moram reči, da tudi sam, kjer izjave papeža Frančiška, ne razumem, ampak recimo jasno pa mi je, da tukaj imam premalo znanja in premalo uvida, da bi lahko izrekel kakršnokoli sodbo. Ne? Tukaj jaz kot kristjan sebe vidim kot zavezanega, se pravi poslušnega k cerkvenemu učiteljstvu. Ne? Vemo pa, kdaj papež govori kot se pravi, kdaj in kdo govori v smislu učiteljstva, kdaj pa izraža tudi svoje, ne vem, čist svetovno-nazorske poglede ali pa kako stališče do problema, recimo tako, da je zdaj bilo razumljeno o beli zastavi in predaji v Ukrajini. To so zelo delikatne stvari in jaz se nikdar ne bi upal postaviti v vlogo, da bi kakršnekoli sodbe izrekal, ker mi je jasno, da tudi pri sebi nimam take konsistentnosti, da bi lahko rekel, zdaj pa jaz dovolj dobro, dovolj široko in dovolj kompetentno vidim neke stvari, da bi jih lahko ocenjeval. To, kar pa se mi zdi, da je naš velik problem kristijanov, torej posameznikov, vernikov, pa tistih iz skupnega duhovništva, pa seveda tudi tistih iz zakramentalnega duhovništva, pa je po mojem videnju v tem stavku, ki ga pri kesanju pri maši vezmer molimo. Kar sem dobrega opustil in slabega storil. Jaz v svojem življenju vidim, da sem veliko več dobrega opustil kot slabega storil. In zaradi tega me moram reči, me je precej strah. Ogromno dobrega sem se trudil narediti, ampak če pogledam samo kritično nazaj, koliko sem dobrega opustil, to je grozljivka. Tega me je zelo strah in skozi to skušam gledati, ne vem, tu druge ljudi, drugi funkciji, ne samo kristjane, katerega koli človeka, ko si prej omenil, Alen, recimo državni funkciji, državni službi, ne vem, politični, kjerkoli, vzgojiteljski, učiteljski, kjerkoli, smo zmer na tem spraševanju, kaj lahko še naredim, da se bom držal tega, k čemur sem zavezan, k čemur kar vsako nedeljo nekako potrdim, da obljubim in želim naprej v nekem nadaljnem tednju izvajati. Ma to je nedvomno seveda boj vsakega kristjana, ne, specifično prav v tem smislu tega, rekli, boja s svetom, ne, v smislu Kristus pa svet, v smislu, ne, torej logika Kristusa, logika mesa, ne, da se pač na nek način zoprstavljamo tem posvetnim tendencem, katera je seveda nas izvirni greh pravzaprav vedno znova potegne. To je nedvomno res, ne, Franci, samo je pa tudi res, ne, to, kar je Alen izpostavil, pa bi se dalo mogoče tudi malo širše zastaviti, ne, v tem smislu, da mi živimo pa tle vendarle iz vidika vprašanja družinskega življenja v nekem posebno načetem času, ne,
ki je, če ne drugega, mislim, že v tem širšem, rekli, družbenem smislu načeto tizga, čemu se običajno reče seksualna revolucija, ne, ki se pač tam nekje od leta 68 naprej stopnjuje do teh norosti, ki jih vidimo zdaj, ne gre samo za ločitev, ne gre samo za kontracepcijo, ne gre samo za splav, gre za to, da celo spol ne, ni več pravzaprav neka dojet kot neka objektivna kategorija, da se to, pa ne samo to, ker mislim, v tem smislu neke take devijacije so seveda vedno bile, ne, v družbi prisotne, v starem Rimu ali pa pač raznih obdobjih, ampak tu vidimo kako, pa da so bile tudi neke take mode, to je tudi, ampak tu vidimo kako pravzaprav ta protidružinska, globoko protidružinska agenda, ne, je pravzaprav usiljevana sistemsko iz oblasti dol. Ne. To pa je ena posebna situacija, v kateri se nahajamo in obenem kako vidimo pač, kako tudi cerkev tukaj žal v temu podlega. Ne. Se pravi, kot smo rekli, recimo blagoslov istospolnih, ta zadnja fiducija suplikans je zagotovo en tak tipičen primer tega, ne. Tega, bi rekel, prilagajanja te agendi. In tu, v tem smislu, ne, imamo tu, se mi zdi, opravka z eno posebej nekaj nehvaležno situacijo, ne, ko se pogovarjamo, tudi recimo o vprašanju demografije. Se strinjajo v Franciji s tem? A smem samo uskočiti gledati. Ivo, točno to, kar si rekel in to, kar je Tadeja v zadnji vdaji svoji izpostavila, ne, problem trenutne cerkvene nomenklature, torej hierarhije, za moje pojme, ne, ali pa kot reče Tadeja cerkve, ne, je v tem trenutku ta, da se ne bori s svetom, ne, oziroma proti svetu. Ne, spravo, ker točno to, kar ste tudi vi, Franci, rekel, ne, ja, vedno so bili taki in drugačni časi. Ja, ampak ravno v tem je tudi bit krščanstva od Kristusa dalje kot v tej svoji družbeno moralni funkciji, ne, da ne nehno svet upominja, ko zahaja, kadar zaide ali pa ko začne zahajati z nekih moralnih, naravnopravnih poti. Ne. In to je cerkev ves čas vršila preko papeža, škofov, svetnikov, dobrih duhovnikov, redovnikov, predvsem samostani in tako naprej. Danes pa se zdi, kot da tega ni. In tukaj, Franci, jaz vašo pobudo tako razumem, ne? Mogoče bi bilo v tem oziru najbolj ignorirati hierarhijo, pa se res vrniti k tradiciji, ne? Ker seveda, vi ste rekel, vse cerkev je Kristusova, absolutno. Ampak, če vse trenutno, kamorkoli okrog se ozrem v cerkev, jaz tako vidim, ne? Dela kontra temu, kar Kristus uči, ne? Če duhovniki skomigajo z rameni, ko bodo mogli blagoslavljati homoseksualne pare. Če duhovniki skomigajo z rameni, ko imajo prazne cerkve. Če škofi skomigajo z rameni, ko se jim dajo ponudbe bolj pravovernega, tako imenovano tradicionalnega katolištva, kjer je demografija. A veste, jaz ne vem, Franci, če ste vi že bil kdaj na kakšni tradicionalni latinski maši, ampak to je življenje, otroc, 4, 5, 6 otrok na družino. Vem, da je tudi splošni populacija, ampak a ne, če oni vse to počnejo, ja, mi ne moramo tega gledati, pol. In če nam je mar za to, kar Kristus uči in za demografijo, ker recimo tema nocojšnje vdaje, pol moramo razmišljati v rešitvah, a ne? Se strinjamo, v rešitvah treba razmišljati, ne? Ja, pa Alen, jaz tukaj še vseeno moram reči, da ne vidim hierarhije kot nekega ključnega problema. Gotovo je na vseh nas, da ta metanoja, posebej zdaj, ker smo v postnem času, da vsak premisli o tem, kakšno vlogo upravlja v cerkvi. Moja vloga v cerkvi je recimo, da sem družinski oče. Nekoga vloga drugega je, da je škof, vloga tretjega, da je duhovnik. Vsak mora v postnem času to vlogo premisliti, jo na novo vrednotiti in jaz ne bi rekel, da tu vidim kako ločnico, da bi zdaj ločeval cerkev na recimo kler pa na nekaj, meni se to ne zdi potrebno. Vsi smo tukaj v enem živem organizmu v cerkvi in vsak ima svojo vlogo. In vsak jo lahko vsak dan na novo osmisli, pa naslednji dan že boljšo naredi. Tukaj, kar bi pa jaz mogoče malo preusmeril to našo debato, pa je v to, kar se tudi povezuje s problemom demografije.
jaz tukaj vidim, da je to, kar je Ivo že omenil, kam je ta sekularna družba pripeljala vso zadevo, jaz vidim kot enega glavnih problemov to, kaj je bistvo vloga moškega, kaj je vloga moškega kot takega in kaj je vloga krščanskega očeta pa moža, krščanskega moža, deca bi temu rekel. Tukaj je en glavnih problemov in ta, to se kaže potem v odnosu do, ne vem, v družbi in povsod kakšen zagovor. Ja, jaz mislim, da je tukaj en ključnih problemov in ta problem se globoko dotika tudi današnje teme demografije. Kam smo mi, kam smo moški, krščanski moški pustili, da je zabredla ta družba, kam so šle naše družine, kje so zaradi tega naše ženske, žene? Jaz mislim, da je to del, ki ga ne smemo tudi ne danes zaobiti in se mal, mogoče v tem kontekstu začetnem, tem temeljem malo dotakniti tudi tega, ker tukaj leži srčeka po moje. Ko jaz gledam recimo, ne vem, Ivota pa Alena pa ne vem, mene dost prijatelj imam, pa gledam recimo, ne vem, ljudi, ki pa živijo popolnoma drugače, potem je jasno, da tukaj nekaj narobe, da je prišel do nekega razkoraka. Ve se, kaj bi naj moški v družbi predstavljal, kaj bi naj moški bil v svoji družini. In to, kar se pa danes vidi, je pa posledica tega, Ivo, kar si rekel. Ne? Popolnega razvrednotenja vloge moškega, popolnega razvrednotenja vseh družbenih norm, tradicionalnih in tukaj v osnovi tiči to, kar jaz rečem, uničenje moškega. Moške podobe, ker če moški potem se lahko, ne vem, za neko modno hišo oblači žensko spodnje perilo, tako to se pravi, da je ta njegov lik popolnoma razvrednoten, da on več, ne vem, genetsko, mogoče še je moški, drugače več ne. Mogoče bi o tem malo spregovorili in bi potem od tot lahko štartali v malo globlje v vprašanje ali pa probleme demografije, če se strinjate. Ja, gotovo. Alen, dej, razloži malo knjigo, no? Ne, Ivo, mislim, da jaz bil ti izvan. Mislim, da ne bom jaz preveč govoril. Ja, no, mislim, ne, knjiga, ki jo je Alen pokazal, Alen, če pokažeš še enkrat, ker jaz nimam pri roki. Jaz strašno rad delam reklame za naše knjige. Je knjiga, ki smo ravno kar prevedli pri naši založbi in govori točno o tem, ne, skratka, gre za to vprašanje. To sem jo pokazal. Ja, torej, zagovor pa to Timotija Gordona, tudi malo tako provokativno, recimo, ne, pokaže pravzaprav, kako je z večjih vidikov, ne, kako je pravzaprav podoba moške v naši družbi, tudi v cerkvi in tako naprej, preprosto se izgubila, ne, v smislu nekega takega poženščenja, takšnega drugačnega oziroma neke take pokvečene drže, češ, ne, pač nekoga, ki leži na fotelu ali pač, ki sam ne ve točno, kaj bi sabo in čaka na dovoljenje, da bi lahko karkoli počel. Ne, in tako da se mi dva tle, ne, globoko strinjava s tabo, Franci, da je v prvi vrsti, ne, seveda tle vprašanje družinskega življenja, krize družinskega življenja, ne, torej kriza moškega. Samo zdaj je seveda vprašanje, ne, kaj tu vidimo, ne, kaj recimo tu vidimo kot krizo. Meni se zdi recimo, da je, to je pač teza, ki jo jaz razvijam, ne, v raznih omakah že, in kot filozofu se mi zdi pač to pertinentna, ne, da pravzaprav je še globlja kriza, ne, torej, ki je prepeljala do krize moškega, pravzaprav ta filozofska kriza, ne, torej ta kriza zahodne misli, ki od, bi rekli, Descartes dalje, skratka, čez novoveško filozofijo vodi v nek razkroj misli, ne, ker zdaj, če pogledamo recimo ene sodobne filozofe, recimo našega Žižka, vidimo, da gre preprosto za nek razkroj misli, ne, za neko misel, ki pravzaprav se dela norce samega sebe in konstantno samo samega sebe zanikuje in je hecen in pol ga ljudje gledajo, ker je to hecno, da se pa skozi zanikuješ, ne. Ampak to je razkroj misli in tudi razkroj moškega, ne, ker moški, ne vem, Franci, če se bo strinjal, je tisti, ki v prvi vrsti je po eni svoji bolj racionalni naravi, recimo, če je ženska nekoliko bolj emotivno zrela in tako naprej, je moški bolj v tem smislu na te racionalni ravni
poklican, da potem vodi družino, da vleče ene poteze, jasne, zlasti, rekli tako, na področju vrednostnem, nazorskem, verskem, ne, da kaže tukaj pot v te, glede teh rekli, temeljnih načel, ne, ki so seveda, se jih dojema bolj z umom kot s čustvi, In ker tega ni, potem seveda celotna družba, pravzaprav, ne samo družina, ampak celotna družba se sede, ker nima pravzaprav strukture in smeri, kam iti, ker moški preprosto ždi nekje tam, gleda nek pornič ali kaj zem, kaj gleda tam na ekranu in se seseda vase. Ženska potem seveda, kaj pa ženska, ker je tudi pomembno konc koncev, kaj ženska pa zraven počne, ne, prevzame potem ona neko tako možačasto vlogo, ne, ona misli, da mora pol seveda prevzeti neke vajeti v roke, otroci so potem zmedeni, ne, tisti, ki so fanti bi radi postali, nekaj se pač te vloge zamenjajo in potem smo v te, a bi se strinjal Francij s to analizo? Ja, deloma bi se v tem smislu, kolikor si rekel, da ta recimo razsvetljenska misel, ne, je zgubila nit, čim se je odcepla od Boga. Torej, ko jaz postanem sam svoj izvir, sam svoj normativ, v tem smislu avtonomni zakonodajalec, torej čim izbrišemo Boga, potem smo mi tisti, ki bomo določali po domače rečeno, kaj je prav in kaj je narobe, in potem seveda gre v smer, to potem lahko upelješ katerokoli smer, tudi do na koncu, do 72 spolu in podobne zadeve. Jaz bi tukaj, Ivo, mogoče samo dodal ta svetopisemski vidik. Če gledamo na stvarjenje, Bog je ustvaril moškega in žensko, se pravi človeka po svoji podobi, vse eno pa je moškemu dal tisto vlogo in tisto prednost, da ga je ustvaril kot varuha vrta. Se pravi, kot varuh edenskega vrta, pomeni alegorično, da bo moški potem varuh družine, varuh civilizacije v nekem smislu. In tukaj jaz vidim velik problem, ki bi ga mi v cerkvi lahko reševali na tak način, da bi to vertikalno avtoriteto, ki jo moški ima po svetem pismu, ki jo moški ima neposredno od Boga, razvijali v tem smislu, da bi moškemu dali tisto vlogo in tisto mesto, ki bi v bistvu moral v svetu imeti. Se pravi, moški, ki je močan, ki je bojevnik, ki je varuh tradicije, družine, mora pa seveda to biti v svoji družini in pa seveda v šolskem sistemu naprej naučen, da z ljubečo avtoriteto sprejme pod svoje varstvo, svojo ženo, pa seveda svoje otroke. To je tisti pravi način, v katerem bi se potem mladi lažje odločali, da bi si ustvarili družine, da bi, ne vem, imeli otroke in podobno. Ker tukaj jaz vidim glavni problem, dan danes ni več izoblikovane te podobe, ni jasno, kaj mladostnikom, kaj je to biti moški in kaj je to biti ženska. Če pogledam jaz, ko sem rasel v tistih socialističnih časih, nam so tako deformirali to podobo, da če ne bi imeli iz družine nekega stabilnega okolja pa nekih jasnih predstav, jaz ne vem, kam bi to šlo, v zelo slabe vode. No in danes pa, glede na to, da smo šolstvo pustili tej skrajno levičarske agendi, ki se seveda popolnoma odcepla od vsakega pri okusa Božjega, od spoštovanja nadnaravne avtoritete, po 30-ih letih, poglejte, mladi, ki so še nekako na normalni liniji, bi jaz temu rekel, so samo zato, ker so od doma vzgojeni, ker živijo s cerkvijo, drugače vsaj ena polovica pa je otrok, pa so otroci tega sveta, za računalniki, za tako kot je Ivo rekel, za ne vem čem vse in daleč od tega bistva, da bi sledili temu klicu, ki ga je Bog položil globoko v njihove srce, da bi lahko svoje življenje polno živeli kljub temu, kar si Ivo omenil, temu pečatu izvirnega greha. To je naš velik problem in tukaj od tot naprej vsaka skupnost, najmanjša celica, družina,
in potem razne skupine od top naprej, mislim, da bi bilo treba to podobo graditi. In mislim, da je povsem na mestu, če tukaj povemo, jasno izpostavimo, da je moški tisti, ki ima vertikalno avtoriteto neposredno od Boga in moški ne rabi nikogar prositi, niti žene, zdaj pa prosim, aby ti mene spoštovala, če bom, a bom jaz, ne vem, mora to in to narediti, da bom spoštovan. Ne, spoštovanje mora biti že zaradi tega. Da pa seveda tega spoštovanja moški ne more zlorabiti proti šipkejšemu, pa je tudi Svetem pismo Jezus jasno rekel. Bolje da si zavežeš mlinski kamen do krog vratu in se vrže s pečine morje, kolikor bi pohujšal enega izmed teh malih, ki sem ti jih ja zaupal. Zdaj ste mi skor vzel vprašanje na sena, ampak recimo, da lahko naprej razvijeva. Kaj bi po vaše mogel sodoben moški, ali pa kaj bi mogel danes moški delati, tako čist zares? Začenši recimo lahko z mladimi fanti, z adolescenti, s takimi, ki prihajajo v obdobje odraslosti in tako naprej. Kako si lahko zopet nazaj priborimo, ali pa priborijo to vlogo, ki nam jo Bog daje, ne? Ki je biblična, ki je krščanska? Najprej se bo mogoče kdo začudil. Jaz bi takoj uvedel služenje vojaškega roka. A ste gledal tam, če dajo? Ne, nisem. Takoj bi uvedel in to zaradi česa. Moški mora najprej, psihosomatika je na prvem mestu, najprej moraš biti dec, kot se temu reče. Najprej moraš stvari obvladati. Moški je poklican k temu, da je ustvarjale ne samo z glavo, ampak tudi z rokami. Poglejmo recimo svetega Izidorja, poglejmo, ne vem, svetnike, ki so na vse zadnje svetega Frančiška z odnosom do narave, pa različne druge like moškega. Moški mora najprej postati moški. Glede na starost je pa seveda adolescent, odraščajoč moški, odvisno, kjeri situacije je, seveda najprej mora, oziroma kateremkoli obdobju, če čuti moški, da se je oddaljil od te svoje vloge, tega svojega poslanstva, poti iskanja, na to pot stopiti nazaj nemudoma, takoj in začeti iskati svojo vlogo. Zato je danes ogromno prilike. Je ampak brez neke očetovske figure zelo težko. Zelo težko. Povej mi svoje izkušnje. Zelo težko. Verjamem, da je zelo težko, ampak če pogledamo recimo tukaj Lojzeta Grozdeta, očetovsko in materinsko figuro z mirom in v popolnosti lahko nadomesti Bog, pa lahko žensko figuro nadomesti Marija. Saj v bistvu tega sem se mislil tudi dotakniti. Vsak mlad človek, jaz sem recimo v nekem obdobju imel, ne vem, starše na delu v tujini, jih nisem videl po par mesecu. To je za otroka drama, da si težko predstavljate, kdor tega ni res izkusil. In zame so bile, jaz sem celo osnovno šolo, recimo pred šolo zjutraj, glih tako se je lepo išlo, od prvega razreda naprej, Maša je bila ob sedmih, puk je bil 7:45, jaz sem najprej šibal cerkev, ministriral in dan sem je evo tako začel. Celo osnovno šolo. In počasi po kapljicah, kot nek mozaik. In potem se spomnim, mogoče bi to še rekel, prvo srečanje moje ženskim svetom, je to ni bilo z dekleti, ki smo jih recimo fantje kao malo otipavali v šoli in se dotikali in podobno. Ne. Prvo moje srečanje ženskim svetom je bilo pri Šmarnicah, je bilo z Marijo, je bilo s tem, kar človek začuti kot odraščajoč fant ali pa že otrok, deček, začutiš nekaj čistega, nekaj moški, nekaj svetega, nekaj lepega in čutiš, kam boš kot moški usmeril svojo energijo, nekoč, ko bo prišel čas za to. Tega seveda ne možeš razumsko takrat izreči, ampak moja čutenja, ki so bila takrat ob tem in ob teh litanijah, ko si vse slišal, kaj v bistvu recimo Marija sporoča današnji ženskem in kakem smislu tudi je spremljala Jezusa in spremljala, ne vem, Janeza in spremljala vsakoga od nas kot mati, kot nek lik čiste ženske, to je po moje tisto, kjer na zelo lep način zgradiš svojo identiteto kot moški. Jaz sem imel veliko srečo, da sem ob tem umankanju
recimo Lojze Grozde na podoben način verjetno, pa še marsikdo drug, ob tem manjka mi uspel to zgraditi ob teh likih in ob tem poglobiti vero in to je nekaj, za kar sem izredno hvaležen. Ni nobena moja zasluga, sem pa sledil kot ne vem, pišče kokli recimo, z nekim instinktom bi temu rekel. Ampak to je pa mislim, da tisti dar, tista milost, ki kot pravi Pavel, je nezaslužena. Milost je, vera je milost, ne moš se je zaslužiti, ne moš je vzeti, ne moš je zahtevati. In to je velika hvaležnost. Dor tega nima, verjamem, da skozi vse to gre veliko teže in se bolj zgublja, bi rekel, na te poti. Kot mladostnik, pa tudi kot odrasel človek. Ampak, če smem, recimo, ker se mi zdi, Alen, če dovoliš, ne, se mi zdi tu dobro izhodišče, da gremo, zaorjemo v našo ožjo temo, ne, ki je pravzaprav demografija in urad za demografijo, ne, katerega Francis je bil pomemben akter. Se pravi, torej, jasno je, nam trem, recimo, tu nam je jasno, da torej problem demografije je povezan z vprašanjem spolnih vlog, recimo tako, ne? Spolnih narav, še boljše rečeno, ne? Moški gre v službo, če, ali pa recimo tako, če je moški tisti, ki odigrava te vloge, ki smo jih rekli, bo verjetno moški še v službo, ženska bo razumela, da je njena naloga predvsem materinska, torej bo ne bo sto uporabljala kontracepcije in tako naprej, bo sta živela v skladu z naukom cerkve, recimo, ne? Konec koncev tudi z naravnim zakonom, ne, in bosta preprosto imela čim več otrok, se pravi, žena bo posledično, če bo doma, bo lahko imela več otrok, ker če bo v službi, bo seveda to težje, ne, bo delodajalec to oteževal na različne načine, ali pa si bo ona mislila, da otežuje, tak, da demografija nekako gre z roko v roki, se pravi, neka demografska rast, sklepam, da se tle vsi strinjamo, gre z roko v roki pravzaprav z vprašanjem mame doma. Ne, koliko lahko imamo doma. In tle, če prav razumem, ne, Franci, ste vi na uradu za demografijo, ko je bil, potem bo pošli bolj podrobno tudi v datume, ne, pač koliko časa je deloval pa to, ampak ste si pravzaprav v sklopu ukrepov, ki ste si jih zadali, ste mislili ravno tako odločitev materi na nek način olajšati z enimi ustreznimi tudi torej politično-ekonomskimi ukrepi. Je to tako, Franci? Je, seveda. Tukaj jaz bi rekel, da je ta koncept enakosti spolo, ne, pod narekovaj, izredno zgrešen. Jaz sem ugotovil, na marsikterem področju sem delal, pa sem marsikaj tudi prebral, da v bistvu to opevana enakost se ženske sploh ne želijo na tak način, kot se to v družbi predstavlja. Veliko žensk bi še zmerom, z velikim veseljem, zamenjalo neko svojo poprečno birokratsko službo za službo, recimo pravo službo, plačano doma. Eden od ukrepov je bil ustvariti take pogoje, take možnosti z naborom več ukrepov, da bi se ženska to z veseljem odločila. Torej ne samo za plačane prispevke, ampak tudi za, ne vem, podobno kot imajo rejniki, za vsakega otroka tok in tok, da na koncu to znese eno normalno plačo, da ne rabi ženska biti odvisna. Se vemo, z 19. stoletju se je zgodil tisti preobrat, ko naenkrat oziroma pol prehod v 20. industrializacija, ko ni več bilo dovolj, ko moški ni več naenkrat dovolj denarja prinesel družino, da bi družina lahko preživela. In to k temu se je nazaj potrebno vrniti in to lahko omogočimo tudi s tem, da bo ženska za to nagrajena. Da bojo ukrepi že od mladih, ki se odločajo za družino, pa seveda utečenih družin, ki že imajo nek osnovni status urejen, torej da imajo svojo hišo, primerne pogoje, da sta mož in žena odprta za življenje. Tukaj pa potem ljudje smo svojo skupnost civilizacijsko uredili znotraj držav in znotraj institucij, ki ljudem pomagajo na različnih načinih. Imamo
zdravstveno pomoč, imamo socialno službo, pa imamo tudi seveda tukaj možnost demografskega urada, ki ljudem lahko pomaga na tem področju. In eden od ukrepov je bil seveda tudi tem ženam, ki bi se odločile seveda ostati doma, bi to omogočili na tak način, da bi to bilo ovrednoteno tudi recimo temu finančno. To je prav ta koncept, ne, Alen, o katerem smo mi tudi v Vižmarja govorili, ko smo imeli naše srečanje za blagoročetnjave v, kaj je bilo že, oktobra. Ne? Se pravi, je bil ena izmed idej, ki smo posebej recimo tam izpostavili, je bil ravno ta koncept, bi rekli, neke družinske plače, ne, kar je pravzaprav v tem primeru točno za to gre. Torej, da dejansko z nekimi, se pravi, transferi, malo drugače organiziranimi, ne, je v bistvu družini ni treba tako rekoč pošiljati ženske v službo, zato da živi normalno, ampak da država uvidi pravzaprav v tem njenem ostajanju doma, v tej njeni vzgojni vlogi in tako naprej, v tem, da tudi demografski vlogi, ne, nek plus in da to potem preprosto v tem smislu tudi ovrednoti. Tako da, mislim, ali mi smo tam govorili takrat o tem, kot o nečem, kar pravzaprav je stvar nekih neke daljne prihodnosti, pa smo videli, da pravzaprav si je tak predlog že zelo jasno izkristaliziral, ne, v delu urada. A smem, Alen, tu samo še eno vprašanje Franciju zastaviti? V tem smislu, mogoče, Franci, sam kratka na taka časovnica, recimo, delovanja tega urada, sam da recimo gledalci, ki mogoče nimajo tega predstavo. Torej, kdaj si ustanovil delovanje, pa kak je potem do konca tega urada prišlo? Ja, mogoče bi jaz za uvod k temu odgovoru povedal samo to, da pametna država, ki ima pametno vlado, si bo za to demografsko politiko prizadevala bolj kot za vse drugo. In to iz čist preprostega razloga. Poglejmo danes pokojninska in socialna blagajna. Iz proračuna že plačujemo pokojnine, torej ni več niti ena, ampak eden človek, delavc, v času delovne dobe že 1,5 do 2 upokojenca v bistvu vzdržuje. To je nevzdržno. Pametna država, se pravi država, smo mi vsi in če mi vsi imamo interes preživeti in poskrbeti za nadaljne rodove, pa tudi zase v starosti, bomo naredili vse, da bomo imeli bistvo čim več teh, ki bodo preprosto plačevali pokojninsko in socialno blagajno. To je najbolj osnovni in preprost model in zato ne rabiš, ne vem, biti na Harvardu ali pa na Wall Streetu, da te stvari razumeš. Drugač, v uradu je pa tako, da so bila to tudi, moram reči, ena očitno neka politična kupčkanja znotraj tega, da je to tudi v času tako imenovane naše vlade nastal zelo pozno. Torej, jaz sem bil pri čisto od samih začetkov v bistvu poleg. Govorimo torej o... Bilo nekje v oktobru 2022 in komaj marca smo pa začeli vzpostavljati, oziroma februarja, marca, zdaj ne vem, ne bom čist natančno znal povedati, ker bi to si moral datum pogledati, smo začeli, se pravi, oktobra je se nekako začela institucija vzpostavljati v onih obrisih, torej par ali ne, kaj bi naj zaobsegal ta urad in s čim bi se naj ukvarjal in katere recimo oddelke bi naj imel 3. Medgeneracijsko sodelovanje, rodnost in recimo še neke skupne službe. Čisto tako organizacijsko, kar zdaj ni pomembno. Mi smo v bistvu v 3 mesecih, potem od marca, februarja pa do aprila nekje spostavili institucijo iz nule na noge. Torej iz tistih par ali ne, ki je vlada sprejela kot nek dokument, o ustanovitvi demografskega urada in potem je bilo treba v 3 mesecih postaviti institucijo na noge, kar ni enostavno, glede na do zapleten mehanizem, ki pač v slovenski, ki v upravljanju slovenske države v bistvu obstaja. No, to moram reči, da nam je dobro uspelo, jaz sem vesel, da sem pri teh začetkih bil. Imeti izkušnje, kako se institucija postavi na noge, je pozitivno, bi jaz rekel,
je nek nabor nekih izkušenj, ki pač jaz verjamem, da mi kdaj še lahko pridejo prav. Gotovo pa takrat, ko bomo ta demografski urad spet zagnali, jaz upam, da bo to čim prej in da vlada, ki je protislovenska, protidružinska, se čim prej poslovi, sesuje sama vase, to meni pomembno, da pač odide. Se pravi, urad se je ustanovil, mi smo zadevo zastavili po najboljši možni poti iz teh, vstopnih idej, ki so bile tudi dobre, ki so v bistvu demografski urad pozicionirale, bi rekel, dost visoko in to na način, da najprej je mislilo biti ministrstvo. Potem je bil samo vladni urad, ampak jaz mislim, da bolj kot ministrstvo za solidarno prihodnost, pa za eutanazijo, ali kaže pač to je, potrebujemo ministrstvo za demografijo, ne, po vzoru recimo, ne vem, Hrvaške, Mađarske. A tam je to kot ministrstvo? Zdaj ne vem točno, mislim, da na Mađarskem je, pa da tudi na Hrvaškem, ker smo že določeni, mi smo že mednarodne obiske opravljali, mi smo se že na državni ravni srečevali z drugimi državami s tem problemom, potem z verskimi skupnostmi, mi smo bili pri katoliški cerkvi, muslimanih, pravoslavnih povsod in povsod je to sprejemanje bilo kar na solidni ravni. Potem mi smo medgeneracijsko sodelovali. Poleg teh ukrepov je bilo kar dosti srečan zastavljenih zelo v redu. In osnovna ideja, ki se mi zdi zelo dobra, pa je, da bi popolnoma vsi zakoni od gospodarstva, financ, sociale, zdravstva šli skozi naš pregled, torej, da bi na uradu za demografijo pregledali vse zakone obstoječe, pa tudi vse nove in dali predloge z vidika demografije. Ta zakon, recimo, ne vem, na pamet govorim o socialnih transferih, z vidika demografije ni dober zato, ker, zdaj bom karikiral, ker recimo, ne vem, ne spodbuja mladih, da bi ostajali v nekem okolju, da bi lažje prišli do nepremičnin, do parcel, do stanovanj. Recimo v tem smislu govorim, vsak zakon bi šel skozi pregled demografskega urada in tam bi dali prepombe in zakone bi bilo skladno s tem treba popraviti, da bi mi že iz nule, se pravi, da bi za nazaj, a posteriori, neke stvari popravili na tak način, in da bi spodbujali demografske kazalce, demografske vidike, da bi ljudem dajali čim več možnosti, da bi znotraj, ne vem, znotraj svojega življenjskega cikla vsak od nas soprispeval k večji demografski blaginji države, naroda. Zdaj, to se vse sliš super, pa tako fajno, ne, sam se vemo, na konc koncov je pa praksa tista, ki šteje, ne. Jaz mislim, da tukaj je en problem, ta hiperbirokratizacija vseh, recimo temu, zahodnih demokratičnih sistemov, ne, ker ne vem, kako se to bi dalo vse realizirati. Za moje pojme, največji problem pri demografiji je vprašanje, se pravi, bivansko vprašanje. Jaz namerno in izrecno ne želim govoriti o stanovanskem vprašanju, ker stanovanje je smrt. Prej že, če smo govorili o možatosti in o moškosti in tako naprej, jaz mislim, da mesta in življenje v stanovanjih je prvi morilec moškosti in možatosti. Moški, jaz svojim prijateljem, ljudem, ki jih tako poznam in ki z njimi govorim, pravim, raj živ v kartonasti škatli na svoji parceli, kukar pa da imaš ne vem kakšen hud stanovanje v ne vem kakšnem mestu. To, tam boš začel obdelovati vrt, si boš začel svojo hišo počas graditi, pa tudi, če jo zase ne boš končal, jo už za svoje potomce in tako naprej, ampak v hranu boš svoje dostojanstvo, šibu ti bo testosteron, ker boš fizično delu, ker boš delal pri zemlji, jaz to vidim zdaj, pač z bajto, s katero, kjer ne zmanjka dela, niti okoli bajte in tako naprej. In si ne predstavljam, če bil en zaseden fante,
v mestu v nekem stanovanju in se bahal, kako parkiram v garaži pod blokom. Skratka, bivansko vprašanje in pa, kot sem rekel, vprašanje, to samo družinsko vprašanje, ne toliko z tega materialnega vidika, se mi zdi bolj na neformalni ravni, ozaveščati to, za kar si aktivno prizadevam in si skupaj tudi z Ivom in Stadejo prizadevamo pri Skutum Fidej, ozaveščati, da v bistvu, čist, če tako po kmečk povem, to, da ženska hodi v službo, pravzaprav ni noben plus. Suma sumarum, niti z finančnega vidika ni pravzaprav razen, če ženska nima par metrov stran od hiše službo, ki je, ne vem, dvakratnik povprečne plače. Pol se mogoče finančno splača, sicer pa v povprečju ne. In tukaj mislim, da to v bistvu zdaj pretvarjam tudi v vprašanje. No. Kako se vam zdi, Franci, potrebno aktivirati na tem neformalnem področju ozaveščanja o demografskih vprašanjih in rešitvah? Ne? Sprav, spodbujati ljudi, da se mladi poročajo, da se sploh poročijo, da imajo otrok, kukor jih Bog da, da ne uporabljajo kontracepcije in pa, da se zavedajo, da je del par zemelj in zemljo pač obrti in tako naprej, tudi v fabrikah, ampak da se v stanovanjih, da tam življenja ni. Ne. Se vidimo, se stanovanja so s socializmom gor prišla in takrat je človek v bistvu začel umirati, ne. Po moje, ne vem. Jaz bi toliko mogoče rekel, da se mi zdi to zelo dobro izhodišče. Če pogledamo še 70 let nazaj, je bilo 90% slovenskega prebivalstva na podeželju, torej na vaseh, na kmetijah in tam je, kot praviš Ale, najboljši tisti vzorec, iz kjerega človek lahko zrase. In moški in ženski lik. Medgeneracijsko sodelovanje je bilo, živeli so 2-3 rodovi skupaj, človek je imel stik zemljo in ta stanovanja, s tem se strinjam, to je komunistično bistvo past v tem smislu, da človeka zapre v neko malo entiteto na 40 kvadratov, mu zrihta en šiht v tovarni in tam se bo neko krog vrtel in tam bo človek življenjske moči porabil za to, da se bo v tem krogu zaciklo. Namesto, da bi si predelal solato, jo bo šel kupiti, ker jo bo šel kupiti, jo bo pa moral zaslužiti. To je dožalostna zgodba in tukaj na demografskem uradu smo da to seveda mislili. En del je to, da so občine, nekaj od ukrepov je bilo taki, da so občine bi pripravile prostorske načrte, kjer bi mladim omogočile nakup prve parcele, take vsaj hiša in vrt. Če pa že to ne, pa za neko prehodno dobo stanovanja, ampak iz stanovanja, da bi lahko šli ven. Ne? Da bi lahko šli v eno družinsko hiško z vrtom, recimo. Druga zadeva, ki pa bila v tem vprašanju omenjena, pa je, kako, kje začeti sploh s tem mlade spodbujati. Mi smo imeli nekaj ukrepov tudi na področju šolstva. Torej, v šoli se morajo mladi in tako kot družini pa pri veruku, recimo, že začeti vzgajati za odnose. Drugače je zgodba zamojena. Če danes vidimo, kaj vse zmore dvo ali pa troletni otrok, tam se polagajo temelji. Tam se polagajo temelji. Taki otroci vidijo odnos med mamo in očetom in če je ta ljubeč in če se njih v tej smeri vzgaja, potem za njih ni strahu. Šola pa mora biti tist prostor, ki jim bo na nek bolj profesionalen način, kot je Ivo prej rekel, s kakim znamenitim avtorjem, pa njegovim razmišljanjem, pa s filozofskim pogledom, utemeljila to, kar jim je dano, kar imajo na dlani, kar nosijo v sebi. In to je potem ta sinergija. Druga zadeva, jaz pa ne bi rekel, da je institucionalna plat tukaj kaj manj pomembna. Jaz jo vidim kot zelo pomembno zaradi tega, ker smo družbo na tak način uredili, da prek institucij pripeljemo, kot sem že omenil,
če temu rečem, storitve ali pa, ali pa pridemo blizu človeku, ne vem, z osebno na upravne enoti, na demografskem uradu, z ukrepi, ki ti bojo olajšali v kjerenkoli življenjskem okolju, zloh mladim, dostop do bivanskega okolja, do štarta. Šola bo pa poskrbela za to, da bo človek imel nejasne pojme, pa da bo vedel, kaj življenje hoče. Cerkev pa za to, da se bo po eni strani vrednotno izgradil, po drugi strani pa, da bo to, kar Slomšek je recimo dosti govoril o krepostih, da bo to, kar v sebi čuti, to subtilno prepoznal kot eno lepo krepost, ne, ne bo nek zakristijski vernik, ki bo, ne vem, prišel z cerkve ven, pa bo pogledal, če ga ja nikdo videl, ampak bo to, kar globoko v sebi čuti in nosi, prepoznal kot nek dragocen dar. Jezus pravi v eni priliki, šel bo in prodal vse, da bo kupil tisto nivo, na kateri je biser. Vse to je to, biser že imamo. Nivo nam je dal, biser pa moramo iti skopati. Tukaj. In ko vse to upada, vse te tri ravni, od doma in cerkve, pa do institucionalne ravni, pa do procesa, skozi katerega mlad človek gre in se izobražuje, potem verjamem, da uspeh ne more izostati. Jaz mislim, da se vse to že dogaja. Da pa je ta, kot smo na začetku rekli, parcialnost ali pa razcepljenost, pa ta razpršenost prevelika, to pa mislim, da tudi bolj ali manj vsi spoznavamo. Franci, mene bi še to zanimalo tako, da si tudi pre sebi konc konca, da si ustvarim eno tako celovito podobo, ne, pa za gledalce seveda. Torej, omenil si zdaj neke glavna področja, ne, ker so se pač ti vaši ukrepi, na katere so se pač vaši ukrepi osredotočali. Se pravi, nekaj, kar bi lahko tako pogojno imenovali neka družinska plača, skratka, da je ovrednoteno delo matere doma, se pravi, ni treba iti v službo, se pravi, zaradi tega potem lahko več otrok in tako. Stanovanska, reševanje stanovanskega vprašanja za družine, ne, se pravi, da ni to problem, ne, ki bomo živeli, če nas bo več. Pa potem seveda ta vzgojni vidik, se pravi, ta, kako v šolah prek šolskega sistema nekako motivirati ljudi za družinsko življenje, ker je absolutno temeljna reč, ne, tu. A je še kakšno področje, recimo, mislim, so bila to tista tri glavna področja, ali je še kakšno področje, recimo, o katerem ste razmišljali? Ali je to več manj? V glavnem? Mislim, da je v glavnem to. Okay. Potem, kot sem že omenil, je recimo, ne vem, področje zelo pomembno pa močno, recimo medgeneracijsko sodelovanje. Danes Aha. je velik problem, da ni starih staršev več prisotnih v družini. Uh-huh. Stari starši so kje? V domovih ali pa živijo v eni svojih hišah. Ja, to pa, se mi zdi velik. Eutanazija je zdaj, ne, na sporedu. Tako. To se mi zdi, da bi morali kristijani malo večji poudarek dati temu. Aha. Dedki in babice so zakladnice za modrosti, vednosti, znanja. V našem zemeljskem življenju, 70 let je doba našega življenja, 80, če smo krepki, pišejo v Svetem pismu, so oni izredno pomembni, ker tako gledamo recimo tradicijo cerkve. Če bi mi začeli danes nule, pa bi recimo šla ta zakladnica cerkvenih očetov že od, ne vem, eremitov in vseh svetnikov in cele zgodovine cerkve, pa vsega, kar se je tukaj iz osebnih izkušenj porodilo, mi smo goli in bosi. V obdobju človekovega življenja pa so stari starši tista zakladnica, tisti stik s svojimi predniki, in stopnica ali pa garancija, da bomo to, kar globoko v sebi čutimo, ta klic, se pravi to, kar Bog želi, da naše življenje izpolni, se pravi, ampak ne v tem smislu, ko se danes govori tak malo terapevtsko, s čim bom pa jaz izpolnil, kako se bom uresničil, kako bom, ne vem, dosegel nekaj najboljšega za svoje življenje, karijero in podobno. Osnovni cilj nam, ki se je malo izgubil, je služenje v ljubezni in pri tem je človek najbolj srečen, v služenju. V cerkvi je to zelo poudarjeno,
Ne bom pa rekel, da zmerom to zmoremo in da zmore vsaki iz hierarhije, pa da zmorem jaz zmerom služiti na najboljši način tem, ki so mi zaupani ali pa ki z njimi prihajamo v stik. Tako da v teh vidikih znotraj tega je še en pomemben vidik, kot sem rekel, ta medgeneracijska sfera. Pa mogoče bomo še kaj ugotovili, mogoče tudi kakšna stvar, ki sem jaz mogoče malo izpustil ali pa zdaj se ne moram trenutno spomniti. Eno vprašanje, ta tema me pa zelo zanima, tako da kar skakujem z vprašanji, Alen, se ne zameriš. Ne? Ja, eno vprašanje, ki se mi zdi tle ključno, ne, je, torej, na kakšne pomisleke ste v glavnem naleteli? Torej, kakšni so bile, rekli, ne, proti argumenti zopar recimo to ravnanje, te proti argumente strani neke feministično-levičarske scene si jih seveda z lahkoto predstavljamo, ne? Ampak recimo iz tega bolj, rekli, konzervativnega desnega pola so verjetno tudi leteli kakšni pomisleki in kakšnega tipa so bili. Jaz bi rekel, to, kar me je res zabolelo tako pri srcu, je bilo to, da ko smo govorili o ukrepih in o tem, da eden od ukrepov je recimo tudi ta, da bi se mlada družina za nakup hiše, parcele, recimo zakreditirala na tak način, da bi z vsakim otrokom 20% kredita se odbilo. Torej, če imaš ti 5 otrok, lahko imaš 200 tisoč evrov kredita odplačanega. Ne, to je taka spodbuda, čist konkretna zunanja, taka od institucije, ne, od države bi temu rekel. To, kar me je pa pri tem zabolelo, da so pa naši tu dobro misleči ljudje, ker one skrajnih kritik itak ne moreš jemati v obzir, pa dajale kot argument proti temu, jaz zdaj bojo pa, ne vem, cigani, pa ne vem, tujci, pa ne vem, kdo še, pa muslimani, zdaj bojo pa oni prišli na tak način, boste podpirali njih, ne pa nas. Ja, človek Božji, mi te bomo podpirali, ampak naredi nekaj tudi iz svojega življenja, pa se odloči za življenje. Ne v tem smislu, da zdaj kritizirate, pa pluvati se vse ukrepe zato, ker pač ti nimaš otrok, ker si komod, ker živiš, kakor pač živiš. Ja, lej, to ne gre. Ne? In meni je žal, ker je takih ljudi v Sloveniji pa res malo morje, ogromno, preveč je takih ljudi, ki ne čutijo tega. Ne čutijo pa, ki so zmerom proti. Ker, Alen, se gotovo spomniš, da tudi v Vižmarjah je ta argument prišel do izraza. Ja, ne? Ampak strani, ne strani kristjana. Ja, že, no, ampak hoče reč, tu, mislim, hoče reč, pomislek je do neke mire legitimen, ne, ker jasno, da tu mi imamo pač slovensko državo, to je vendar država slovenskega naroda, ne, zato smo jo ustanovili, ne, to je pač izraz slovenske zgodovine in zagotovo tle, ko govorimo o demografskih ukrepih, imamo seveda v prvi vrsti skrb za slovenski narod, tudi kot smo začeli, ne, kaj bo čez 150 let, a bo še obstavil slovenski narod, se pravi, tle gre v prvi vrsti za ohranjanje, torej nekaj obstoja in zdravja in kulture slovenskega naroda, ne, tako da pri teh ukrepih se gotovo zastavlja tudi vprašanje, mislim, hoče reči, ker demografska kriza se verjetno na en posebej dramatično občutljiv način kaže v tem bi rekli, tej krizi z, se pravi, priseljenci, z migracijami. Ne? Se pravi, ljudje tle na ta način verjetno marsikdo doživlja to, kot vidi, lej, koliko je zdaj tujcev kar naenkrat tukaj, ne? In mu pa ne klikne mogoče, da je to zaradi tega, ker pač je nas premalo. Ne? Ampak verjetno je to, kako ne bi rekel, bi morali ti ukrepi iti do neke mere tudi z roko v roki, z neko bolj restriktivno politiko dajanja državljanstva in tako naprej, ne? Ja, se tukaj teh... Ja, samo to sem hotel reči, da teh ugodnosti ne more biti deležen kdorkoli, ampak tisti, ki je državljan. Kako se pa podeljuje državljanstvo, je pa spet druga zgodba. Ampak to je tudi neka tema, ki bi verjetno sodila pod urad za demografijo, ne, sklepam. Posredno, po moje posredno, ja. Posredno, ne.
Ko si govoril, veš, da o tem, da bi morali pravzaprav zakoni tudi skozi vaš urad, se pravi, to se mi zdi pomemben del zakonodaje, ki bi moral biti na nek način tu vključen, ne? Ker gre tle vendarle za interese slovenskega naroda. Ne? Samo veš, ko gledam, ko gledam, se sprehajam, do sem v naravi in ko gledam ogromno mladih parov, ki namesto otroka peljejo psa na sprehod, oblečega kot otroka v volnenem, ne vem kakem se kožuščku, pa v vozičkih, pa to men, ne vem, se mi čudni občutki porajajo. No? In to je kar en velik problem, ta družbena klima, ki je v bistvu otroka prikazuje kot strošek. Kot nekaj, kar ti ne boš mogel vladati, boš slabše živel, ne boš si mogel privoščiti vsega, kar bi se lahko. Ravno to smisel institucij pa države, pa na vse zadnje tudi demografskega urada, je v nekem smislu pomagati, ustvariti, preusmeriti ta tok, pa ustvariti klimo, v kateri bo mladi razumeli, da imeti otroke je ne samo veselje vsakega posameznika, pa prihodnost za narod, ampak je nekaj takega, za kar se bodo z veseljem odločili. Kar bodo, s čimer bodo najprej izpolnili svoje življenje, pa na najlepši način služili, ne, svoji družini, pa svojemu narodu, pa hkrati tudi poskrbeli, kot smo me že rekli, za več davkoplačevalcev, za tiste, ki bodo prihodnje rodove, ki bodo skrbeli za naše pokojnine, plačevali socialno pokojninsko blagajno. To je ves cikl, ki je povezan in vse institucije, civilna družba, cerkev, vsi vsak na svoj način s tem, kar počnemo, kar delamo, k temu pripomoremo. Franci, tu je morda še ta vidik, ki si ga omenil, ne, da ste imeli tudi stike z tujino, z državami v okolici Slovenije, ne, recimo z omenil si Hrvaško, Mađarsko, kjer je to vrstna demografska politika že na delu, verjetno bolj neprekinjeno kot pri nas. Ne. A se kažejo kakšni pozitivni rezultati? Kako je kaj recimo z... A ste kaj se s tem ukvarjali? Ja, vse statistični urad pa statistika gre z roko v roki s tem dogajanjem. Ne? Vsi demografski ukrepi so v bistvu merljivi, pa tudi njihove posledice so merljive. Na Mađarskem, zdaj ne bom seveda mogel o procenti govoriti, je v nekaj letih, od kar je v bistvu Orban začel spodbujati demografsko politiko tudi z razno raznimi ugodnostmi, ukrepi, bonitetami, zmanjševanjem kredita in podobnimi, je se vidi na tej krivulji, da se rodnost dviga, da je tudi splošna klima naklonjenosti otrokom družini boljša in rezultati so vsekakor merljivi. Slovenija je seveda tega, ne moramo reči, v treh mesecih mi nismo uspeli ustvariti ničesar, kar bi bilo merljivo. Verjamem pa, da je to nek startup, nek zagon vseh teh idej pa vseh teh ukrepov na stand-by-o, torej čaka, da se zadeva zopet požene in upamo na najboljše. Če vse te vidike pa vse te institucije od družine do cerkve in pa države prek institucij združimo, potem verjamem, da rezultati ne morejo izostati podobno kot na Mađarskem. Za Hrvaško pa vem tudi, da se dogaja, ne vem pa koliko bi, na kak način točno zdaj to izvajajo. Sebe, tu Mađarska bi lahko rekli, da je bil za vas nek model, ne bi rekli, v tem smislu nek približno, to je tista smer, katero bi bilo treba iti, ne? Ne bom rekel, da nek model pri določenih ukrepih zagotovo nek vzor, je pa seveda kljub temu, da smo sosedje, vsaka država neko specifično okolje, neko mentaliteto narodno in vsak narod si iz tega svojega najbolj bistvenega nekak prilagaja svoje ukrepe, ampak določene sporednice pa zagotovo lahko vlečemo. Alen, kakšne mislite, prevevajo? Ne, jaz sem sam prej sem hotel reči, da ne glede državljanstvo in vsega tega,
Pač temeljno vprašanje tukaj, ko se sprašujemo o demografiji, je po moje same narodne identitete. Ne? Spal, kaj sploh ohranjati, ne? Če se borimo za ohranjanje nečesa, kar mi tukaj opredeljujemo zdaj kot slovenstvo in Slovenci in tako naprej. Kaj sploh to je čist zares? Ne? Sicer mi vemo, mi to smo povedali že. Vprašanje je, če smo sploh še na točki, da zmoremo to zagovarjati v večini. Ne? Ker jaz mislim, da večina Slovencev v Sloveniji po naših definicijah, ne, oziroma v skladu s tem, ker bi si mi želeli, da bi Slovenec bil, ali pa da so Slovenci, ni več Slovencev. Ne. Zanemarjajo svoj jezik, svojo kulturo, svoje prednike, svoje izročilo, svojo vero, svojo glasbo, ne, to spada sicer pod kulturo, ampak glasba je en tak, vsaj pri Slovencih, temelen prenašalc narodne identitete, ne, sprav, ljudsko glasbo, ljudsko petje. Seveda to izvira tudi iz družin, iz tega tehnokratskega načina življenja, ne, ki se vse vrti okrog televizije, pametnih telefonov in tako naprej. Jaz vim v nekih drugih bolj romantičnih časih, ne, kjer so ljudje prepevali. Jaz sem to še doživel. Ne. Jaz sem doživel en velik del mojih prednikov, moje družine razširjene, prahaja tamle bliz Krškega iz Senovga. Jaz sem tam doživel, ne, kako se usedejo ljudje pač dol in se poje, ne, se pač kar poje. Tako, brez razloga. Lepe, ljudske, slovenske pesme. Prav to vprašanje se mi zdi zelo pomembno, ne, pa ni mogoče, nisem najbolj znan po črnogledosti, ampak tukaj pa sem malo črnogled, ne, ker če ni identitete, zakaj se pol borimo, ne. Druga stvar pa je, nočem biti preveč downer, pa tako pa tudi ne bom predolgo govoril, pa preveč, ni moj namen iz inata kontrirati v Franciji, ne, ampak jaz bi raj podpiril izstop iz te matrice, iz tega sistema, kot pa, da govorimo o novih davkoplačevalcih, o tem, kdo nam bo plačeval pokojnine in tako naprej. Jaz osebno pravim in tako so naši predniki živeli preden, se v bistvu ta sistem, ki ga mi zdaj kritiziramo v spostavu, ne, so živeli brez, da bi bili davkoplačevalci kot taki, ne, znotraj tega kapitalističnega dojemanja, smisla bivanja, ne, ker jaz sem več kot davkoplačevalc. In so živeli brez državno reguliranih pokojnin. To v bistvu vse skupaj in koncept davkoplačevalstva in pokojnin pride hkrati s časi, ki so začeli v bistvu propad tega, kar zdaj probamo rešiti. Zaradi tega ne bi, jaz bi, prej bi si želel iskati rešitve, kako ven iz sistema, kako spraviti pare, živeti od zemlje, čim manj biti vpeti v to, da so davkoplačevalci, kako naučiti ljudi, da si sami posteljejo za prihodnost, za starost in kako državo po dlani točt, ko bo hotla segati po mojem denarju pod pretvezo, da mi ga bo dajala nazaj v obliki pokojnine. Jaz kot samo zaposlen dam na mesec, na pamet bom rekel, mislim, da okrog 500-550 evrov vsak mesec samo za zdravstveno zavarovanje pa za pokojnino, ki jo bom videl nikoli. Ne. Tako da v teh dveh storih sem zdaj razmišljal sprav. Narodna identiteta, kaj sploh mi hočemo rešiti z vprašanjem demografije in pa to, da pač jaz osebno bi raje stremel k temu, kako iz matrice potegniti Slovence, ker mislim pa, da tukaj, evo, iskreno povem, mislim pa, da tukaj je rešitev, ne? Da je izven sistema rešitev. V sistemu bodo ostali migranti in meščani, ljudje z malo oziroma brez otrok, karieristi, feministke in tako naprej. Mi mislim, da znotraj tega sistema ne moramo zmagati, ker jih je preveč, preveč jih je znotraj sistema ne moramo spremeniti, lahko pa sistem, ker je slab, odozune zrušimo z bypassom, tako da se naučimo živeti čim manj v stiku s tem sistemom, oziroma celo brez tega sistema. Moje misli, razmišljanja. Ja. Jaz bi tukaj dodal, Alen, to, da v eni osnovi se jaz strinjam lahko s tem, da ni zdravstveno pa pokojninsko zavarovanje tisto, ki ti bo prineslo, ne vem, recimo temo varno starost.
kaj je bilo za jude največje zavarovanje za starost? Otroci. Takrat ni bilo zdravstvenih, pa pokojninski, pa ne vem kakih zavarovanj. Pri judih je bilo imeti čim več otrok, da bodo poskrbeli zate na stara leta. To je osnova. To ne pomeni, da, da znotraj tega sistema mi ne delamo na tak, ali pa ne razmišljamo na tak način, kot je razmišljal biblični človek. To, kar si Alen ti rekel, se mi zdi, da je najbolj blizu temu, na kak način bi naj razmišljal biblični človek. Torej, najbolj naravno z največjim zaupanjem v Boga, pa s stikom zemljo. To je bilo od nekdaj in tako bo tudi ostalo. Sistema tukaj po moje zrušiti ne moramo, ga pa lahko uporabimo v dobro v toliko, da čim več teh tudi zunanih dejavnikov prilagodimo temu, da tudi v nekem smislu čim bolje živimo. Saj vsak se zauzema tudi za to, da bo na zemlji nekak solidno živel. Zdaj pa, kje pa jaz vidim izstopi sistema? To pa se zmerom zgodi v odnosih. V družini najprej, v cerkvi, pa v prijateljskih odnosih. Takrat pa mi izmen sistema. In mi ne rabimo rušiti sistema, stopimo ven takrat, kadar hočemo. Sistem pa nam je zmerom tolikor na voljo, da pa tist minimum nečesa, kar pač počemer rečemo, da ima civilizacija neke okvire, da imamo državo, da imamo vlado, to pa pomeni imeti tisti sistem in to takega, ki je naklonjen temu, o čemer mi govorimo. Družini, otrokom, človeku kot individuumu, pa kot človeku skupnosti. V tolker rabimo sistem, ne rabimo iz njega izstopati, ko pa želimo, pa smo v teh povezavah, odnosih, mi ne rabimo, ne vem, javiti na, ne vem, socialo, če hočeš dan si zvest to oddajo, ali pa ne rabiš, ne vem, pisati na, ne vem, kam. Za enkrat. Za iPad, ali Akos, ali kaj že pač je. Tako, mi smo izven sistema, po moje, brez nekih večjih težav. Lahko ne vem, kako vidiš, Ivo, ti to. Ja, jaz sem teo samo k temu to dodati, ne, da se mi zdi ravno, ne, bi rekel, kot smo rekli na začetku, ne, mi se nahajamo torej v eni izrazitem stanju krize družine. Ne, se pravi, recimo v Sloveniji imamo demografske kazalce katastrofalne in tako naprej. In zdaj seveda, ali ne, lahko razmišljamo tako, kot si ti rekel, ne, v smislu pač eni se s temu izmaknejo, ne, in gredo živeti pravzaprav izven sistema. To je do neke mere vprašanje, se reda, koliko je to možno, v danem političnem sistemu, recimo v kakšnih združenih državah Amerike je verjetno to bolj možno, ne, kakor pri nas. Ampak jaz razmišljam pač tako, ne, v smislu, mi imamo tu vendarle ta socialni sistem postavljen, skratka, socialno državo imamo tu. Ta socialno državo se lahko pa uporabi kot nek, bi rekli, ne, se pravi, kot nekaj, kar pravzaprav to družbo bi lahko recimo preko takih institucij, kot je bil Urad za demografijo, preusmerilo unblock, ne, se pravi, preusmerilo kot tako, da bi, skratka, bi imela ta, ne samo neke, bi rekli, finančne učinke, ne, se pravi, te ukrepe, o kateri smo govorili, ampak predvsem neke pedagoške učinke. Prej država kot pedagog, država kot tista, ki pravzaprav kaže neke vrednote. Kaj, če pogledamo konkretno ljudi, ljudje dejansko razmišljajo, vse smo videli v COVID-u, razmišljajo tako, kot jim reče država. In zdaj, kaj vidimo, ali ne po mojem, vidimo, da se je recimo v prejšnji vladi se je vzpostavil en zelo zdrava inštitucija v tem smislu, ki bi lahko, če bi bilo tej vladi recimo dano več življenja ali pa pač v prehodnem mandatu in tako naprej, bi lahko tle pomenila en pomemben, kot pravim, pedagoško, andragoški, ne vem, kako bi rekel, učinek v pravo smer. Ko bi se potem recimo nekako to demografsko stanje stabiliziralo, potem seveda so odprte tudi druge možnosti, ne, recimo mogoče tudi tiste, o katerih ti govoriš, ampak tak je zviden to. Ne? Skratka, glede na dano stanje se mi zdi to, ta ideja tega urada se mi zdi super. No? To je prva stvar. Druga stvar, ki bi rekel tu, glede tega, kar smo rekli, ne, skratka, ta domovinski aspekt tega. Skratka, imamo tu veliko otrok, ker hočemo ohraniti slovenski narod.
recimo, ni to edina motivacija, seveda, ne, ampak je recimo v tej vsej tej zgodbi pomembna motivacija, smo rekli, gre za slovensko državo in tako naprej. Tu se mi zdi pač pomembno, kot smo rekli v Franciji prej, ne, se pravi šolstvo. Ne, se pravi, da šolstvo tu ne samo govori o tem, lepo je imeti, pač imeti družino, lepo je imeti otroke, kar je zelo pomembno in more biti in tega je premalo, ampak tudi lepo je biti Slovenec. Slovenska zgodovina ni zgodovina luzerjev, slovenska zgodovina ni zgodovina hlapcev, slovenska zgodovina se ne začne leta, kaj znam, 41 ali 45 z OF-om, prej pa se je bil samo nek temačni srednji vek, pa hlapci, pa ne vem kaj. Ampak je tle tisto, Alen, kar smo govorili zadnjič v oddaji, ne, ko smo govorili o tudi smislu slovenske vojske, ne. Se pravi, kako gojiti narodno zavest, ne, to se mi zdi Franci verjetno tudi en pomemben element vse te zgodbe v šolstvu. Jaz bi mogoče se samo na to še navezal, ko je Alen rekel, kolikor sploh to gojiti, če smo ljudje, nismo več, ne vem, pripravljena ali pa če ne poznamo več ali pa če ne vem, če je sploh dovolj vredna ta zgodovina. Jaz bi tu se navezal na eno zanimivo misel papeža Frančiška, ki je rekel, tretjina ljudi, ne vem kaki situacija, ampak je rekel, tretjina ljudi je tako pokvarjenih, da so nepopravljivo pokvarjeni. Tretjina je unih ta dobrih, tretjina pa se zmerna giba po vetru. Jaz bi to uporabil na primeru slovenskega naroda. Dve tretjini naroda sta še vedno zdravi, tretjina je pa verjetno že nepopravljivo pokvarjena. Ampak tisti dve tretjini, tista tretjina, ki je skor nepopravljivo pokvarjena, to so ljudje, ki nimajo otrok, ki, ne vem, živijo že izven neke judovsko-rimsko-krščanske civilizacije. Ena tretjina se drži izročila, tretjina pa smo imi lahko zgled, ne? Teda jaz mislim, da kot pravi Ivo, nismo narod nekih zgubašov, smo neke vrste izvoljeno ljudstvo, tukaj so, ne vem, velika ljudstva v času teh propada rimskega imperija so propadla, mi smo recimo nekak preživeli, nismo, verjamem, da nismo slučajno, smo na zelo prepišnem pa v kritičnem zgodovinskem času, ampak za to zakladnico, ki jo imamo prek kulture, prek vere, verjamem, da se splača boriti in da se splača vse sile v to usmeriti, da to ohranimo, predamo našim potomcem in da to zgodbo te države, tega naroda, te nacije, mi smo samostojno državo postali nacija, to je ena velika čast, ki se ne zgodi ogromnim narodom. Poglej recimo Kurde, ne morajo priti do svoje države, pa še marsikjer narod. Mi imamo veliko zgodovinsko srečo v pravem trenutku in lahko smo na to ponosni in predvsem Bogu hvaležni. Pavel lepo poudarja, hvaležni bodite. Jaz se čudim, zakaj Slovenci nismo bolj hvaležni. Hvaležnost pa pomeni biti odprt za to, kar si videti, to, kar si že dobil. Biti srečen, hvaležen, radosten zaradi tega, pa z večjim veseljem gledati na življenje v prihodnost. To pa se kaže na vseh področjih, ne na zadnje v družini, pa tudi v tem odprtosti za življenje. Ivo? Ne? Ja, meni se tu zastavlja pač preprosto zdaj to vprašanje, ne, Franci, ali glede te teme, ne, ali zdaj preprosto čakamo na naslednje volitve, ali lahko kaj že zdaj naredimo? Jaz mislim, da to, kar lahko zmerom naredimo kot kristijani, je, da usmerimo v to svoje molitve, svoje življenjska dnevna prizadevanja, kar se pa tiče institucionalnega, pa ne verjamem, da je možno kar narediti, predno se neka družbena situacija spet ne spremeni na tak način, da je to mogoče. Jaz verjamem v to, da kot kristijani lahko veliko naredimo, s tem, da se najprej o tem pogovarjamo, da se to v ta namen moli in da na tak način živimo. Jaz mislim, da je danes problem tiste ene tretjine, ki sem jo omenjal,
da v nas ne vidijo tega naboja, ne vidijo tega. Biti kristjan, to je bilo zmerom politično nevadno. Zakaj? Ker je v sebi noslo ta naboj, da si že vdaleč prepoznal kristjana. Nedavno smo imeli praznik 40 mučencev. Ne? To so bili sirski kristjani, ki jih je ta Licini pač ni priznal milanskega edikta in za ta vero, v tistih 40-ih je samo eden šel ono toplo vročo kupel, pa še tisti je v trenutku umrl. In stražar, ki je stal in je stražil tisto toplo banjo, ostali 39 pa je stalo tam na ledu golih, je zaradi tega močnega zgleda, tega pričevanja stopil tja k njim in spet jih je bilo 40. To nam danes manjka, to pričevanje in moški moramo biti sposobni stati tudi goli na ledu, karikiram za pričevanje. Mislim, da nam to manjka, ta pričevanski naboj nam manjka. Franci, a si pripravljen tudi za kakšno neprijetno resnico? resnica je zmerom tako, kot je včasih je prijetna, mislim, pa neprijetna. Okay, mislim, da je odvisno od človekovega življenja. Dajmo biti iskreni. Dej. Znotraj župni, ki jih vodijo kratkolase, sivolase, stare babe, možatosti ne bo. Znotraj skupnosti, kjer se igrajo poženščene otročje pesmice na kitarce, na moških srečanjih, možatosti ne bo. Znotraj skupnosti, kjer se deli obhajilo na dlani, možatosti in milosti ne bo. A se lahko glede teh stvari strinjamo, ali misliš, da to ni resno? Zelo me preseneča. Joj, zdaj sem pa na tikanje prišel. Tako dolg smo na Facebooku. To hočem reči, ne. Ful mi je všeč, kar slišem glede možatosti in vsega tega. Ampak verjamem, da pri sebi tako živiš. Iskreno verjamem to. Ne nabijam. Jaz sem krval človek, jaz sem zelo iskren človek. In res tudi, kar rečem, res mislim, da pri sebi to res udejstvuješ. Ampak v skupnostih, v katerih predvidevam, da se giblaš in krogih in sploh teh krščanskih krogih, pa mislim, da tega ni. In zaradi tega tudi imamo problem. Ker če bi bila tam možatost, Franci, bi na okroglih mizah, kjer se dobivajo ljudje, kjer v teh eco chamberih drug drugmu prikimavajo, pa se tepljajo po ramah, bi kdaj pa kdaj sedela tudi midva z Ivom, pa imela pravico kaj povedati. A ne? Pa tako naprej. Ne? In iskreno povedan, moj zelo omejen um ne more razumeti, kako gre ta skupi možatost, pa brenkanje poženščenih pederskih pesmic na kitarce skupi. V mojem svetu to ne gre. Še posebej ne z vidika duhovnosti. Ne? Gregorijanski koral, rimski napevi, kakršnokoli ljudsko petje, Landsknecht pesmi in tak naprej, to vse gre, tistih kitarc ne razumem. Ne? In jaz osebno, ne? Če tako pri koncu daje, da novmo predolgi mečken, tudi polemiziramo. Z vsem se strinjam, kar si rekel. Sam mislim, da v bistvu nismo govorili. Ne? Da če so problemi zaradi poženščenosti. In elementi poženščenosti so te, ki sem jih naštel. Da župnije vodijo ustarele ženice, kje so moški, ne vem. Kjer so moški, se združujejo ob kitarcah, pa ob ploskanju, pa ob nekem nasploh v otročjem nemožatem vedenju in da če bi bila v teh skupnostih res možatost, pa bi imeli tudi toliko jajc, da bi bili pripravljeni soočati se z drugimi mnenji, tako kot si ti recimo danes pršel na Scutum Fidei. Ne? Jaz bi tukaj rekel, da delno se lahko s tem strinjam. Sploh z vidika recimo liturgične glasbe. Jaz sem... Zame je edina liturgična glasba gregorijanski koral, to mislim, da se kar lahko strinjamo, tista prava. Duhovnost, jaz ne bom rekel, da je to
za prepovedati, bi rekel. Ne vem, otroške maše recimo so drugačne, maše za odrasle so pa spet drugačne. Ne? Zdaj pa o možatosti, verjamem, da je tega v določenih skupnosti veliko premalo, ampak vzroki niso samo v tem, kako se vodijo družine, vzroki so že v družinah in so splošni družbeni klimi. Moški danes ne sme biti možat, oziroma ne upa biti možat, zato ne upa biti možat tudi, ne vem, na teh srečanih, ker bo izpadel, ne vem, kot, ne vem, ko bo izpadel kukar Alen Koman, pa skutim. Ko nek mačo, ki usiljuje svojo voljo, recimo, ne vem, to je problem. Jaz to prepoznavam tudi kot problem in verjamem, da moramo o tem polemizirati, da se o tem moramo pogovarjati, ker samo skozi to bomo prišli, se bo izrisala neka bolj jasna podoba in moški morajo slišati, kje je njihovo mesto in kaj je njihova vloga. In verjamem, da tudi oddaje, take kot je ta danes, lahko vsaj delno k temu pripomore, k temu, da si človek razširi malo svoj horizont, pomisli še na kaj drugega, kot na tisto tekanje od, ne vem, jutra v službe in na malco in potem nazaj in na, ne vem, pivo in kauč in tekmo, da je življenje še kaj drugega, ne? Kaj praviš, no, da ne bo zgledal kukar, da sem kogarkol hotel stiskati v kot ali pa iskati udobravanje. Predvsem sem hotel za konc odpreti eno debato, ki se meni zdi bistvena. Ne? Da če ne govorimo o simptomih, potem ne rešujemo nič. Ne? Tako kot če se sprašujemo o demografiji in tako naprej, pa če enako vidim tukaj element, ki ga je cerkev imela in ga nosi in je bil naložen, to je tudi ta rodovitni, ne, če to lepo besedo uporabim, ne, rodoviten element, ki ga nosi cerkev, ki je bil naložen, v samih zakramentih ga imamo, ne, ampak se ga pač ne vrši, ker, ne, kot smo večkrat pri Skutum Fidei povedali, so te vloge spolov pervertirane, ne, sprevržene, ker kot si ti, Franci, izpostavil večkrat danes, ne, moški ne upravlja svoje službe, ampak jaz samo pravim, da v določenih krogih je ta preboj nemogoč, ker pač se je zaciklalo, no? Ne vem, kako naj drugače rečem. Jaz mislim, da v določenih krogih mogoče teži, zagotovo pa ne v cerkvi, kjer je milost, je zmerom poti in duh deluje, veje, kjer hoče in jaz bi tukaj bil odprt, no, ne bi stvari postavilo kot zgubljene, kot uničene. Zmerom je ta, zmerom, cerkev je zmerom sveta in grešna, zmerom, mi smo že v Bazileji, ampak smo med že in še ne. Božje kraljestvo je že tukaj. Smo med že, med tem, kar nam je Jezus že priboril svojo smrtjo, trpljenjem in stajenjem in med še ne, ker manjka tist del, ki ga moramo pa mi dati kot rešenju. Bog bi lahko vse samo pravo, ne bi rabo pri dol, bi, ne vem, lahko to izvedel drugače, ampak želi ne človeka kot sužnja, ampak želi človeka kot svojega otroka, kot nekoga, ki z njim sodeluje. Jezus je bistvo nas imenuje svoje brate, mi imamo kraljevsko dostojanstvo, zato se mora sploh moški tega zavedati, pa tudi seveda ženske. Teda jaz na te stvari gledam optimistično, upam, da ne naivno, zagotovo pa optimistično. Tukaj je tega bogatstva in te zakladnice, ki ima cerkev, to ne vem, koliko smo mi to odprli, koliko smo vzeli ven. Vsaka generacija, vsak narod. To je nekaj, kar nas še čaka, da naredimo. Eni jemljamo veliko ven, eni so pa veliko vzeli stran. Jaz sem tudi zelo optimističen drugač. No? V moji bližini, med mojimi znanci, prijatelji, je velik brat, brk, velik otrok, velike družine, tako da v teh krogih, katerih se jaz gibljam, je nekaj. No? Tako da. In sem jaz tudi optimističen. Ne? Me pa bolj skrbi, ko pogledam na drugo stran Tibere, pogledam recimo našo župnijo in tako naprej, in druge župnije po Sloveniji, pa me pa malo zaboli pri srcu. No? Ivo, prosim.
Ja, glede tega vprašanja, je pač jasno, da tu, ko se pogovarjamo o uradu za demografijo, govorimo o neki politični resničnosti. Ne? Torej, po drugi strani smo govorili v tej oddaji seveda tudi o tej teološki resničnosti, cerkveni resničnosti, ki je seveda jasno, da v idealnem smislu, ne, je v nekem normativnem smislu, ne, bi morala biti ena resničnost podrejena, druga namreč politična cerkveni. Se pa na to seveda do tja priti zdaj od tot, kjer smo zdaj, je pa seveda veliko vprašanje kako. In meni se zdi seveda, da je tu neko delovanje v prid rodnosti, ne, in posledično družine in posledično zakona, ne, trajnega zakona in tako naprej med možem in ženo in tako naprej, med moškim in žensko, ne, je vse, so to vse stvari, ki pravzaprav to politično resničnost vodijo v smer tudi te teološke resničnosti. Ne? Tako da, po mojem se to dvoje ne izključuje, je pa jasno, da sta to dve v bistvu torej konvergentni, ampak različni temi. Ne? Tako da, to bi rekel. Ne? Odzval bi se na tisto, kar bo prej rečeno, ne? Torej, sem tudi vprašal, kako naprej, ali čakamo samo volitve, pa to. Zagotovo, Franci, se strinjam, pač, da moramo mi vsak pri sebi pač ravnati, kakor je prav, ne, tudi glede pač družinskega življenja pa to, je pa tudi res, da se mi zdi prav tako oddaja, recimo kot je to, oziroma da se nekako javnost ozavešča, ne, tudi s to tematiko, o kateri smo danes govorili, o pomenu te tematike in vseh razsežnosti, ki smo videli, ki jih ta tematika pravzaprav vključuje, se mi zdi zelo pomembno in sem ti res hvaležen, da smo pač to oddajo imeli in upam, da se bo tle stvar razvijala, ne, ali veš, tudi, ko smo v Vižmarjah to imeli, skratka, jaz mislim, Franci, ne, da bi to v bistvu demografsko vprašanje ne smelo biti samo vprašanje nekega urada vladnega, ampak dejansko eno gibanje, ne, eno demografsko gibanje v Sloveniji, ne, v smislu, ne, svojče, nekod sem pred davnimi, ne vem, 20 leti, ali ne, sem bil na Hrvaškem, pa sem, ne vem, to še obstaja, ali ne, sem pač v neki cerkvi gledal tam verski tisk, pa naletim na en tak cajtang, nek tak bilten, HPP, Hrvatski populacijski pokret, ne, skratka, v bistvu, ne, Hrvaško gibanje za repopulacijo Hrvaške, ne, se sliši morda tako, no, ampak, če reč, nekaj tazga mislim, da bi rabili tudi mi, ne, tudi na tej ravni, ne samo v stilu Anjenega sklada, ker je tudi dobrodošla reč, ne, v smislu nek sklad za, recimo, katoliški za več otrok, ampak dejansko na tej politični ravni, ne, da to postane tema, to mora postati tema. Mislim, da to ni še politična tema v Sloveniji, ali še ni dovolj. Ne. Pa Ivo, mogoče bi jaz temo samo navrgo, da ne bom te misli slučajno pozabil, kar je lahko tema, da me še mogoče povabi, takdaj jo vodajo. Namreč demokracija ima svoje meje in demokracija ne more ne posamezniku, ne narodu dati tistega, kar narod res rabi. Edini politični sistem, ki res, v katerem narod res lahko napreduje, je monarhija, po mojem mnenju. To je pa Alenova tema. Tako da... A kar nadaljujemo zadajo. Stari Grki so z demokracijo bistvo že pokazali domet demokracije, monarhija je pa to, kjer lahko človek, ki res živi v skladu z naravnim zakonom, ki ga je Bog položil v stvarstvo, na najboljši možen način napreduje in se razvija. Danes bom tako dobro spal. najlepši zaključek, ko daje ever. Franci, kadarkoli, jaz sem v tem pripravljen govoriti noč in dan in se absolutno snimam. V bistvu se mi zdi, no, ampak to zdaj sploh nima direkt veze z nocojšnjo dajo. Nima direktne veze, ampak govorimo o okoliščinah, kterih je vse to, o čemer smo danes govorili, na najboljši možen način možno uresničiti. Točen tako, zaradi tega, ker samo monarhija in za tem stojim in v to vključujem tudi feudalizem, je resnično svoboden sistem. Svoboden v smislu, da z teh zemeljskih materialnih vidikov za začetek najmanj omejuje. Najmanj terja. Ne?
In vse v bistvu dejansko deluje zelo po principu, kot bi moralo našo pravo delovati. Vse delaš lahko, razen tist, kar je prepovedan. Oziroma, po meni zelo ljubi sintagmi svetega Boska. Vse lahko počneš, sam grešitne. In temu se najbolj približa monarhija. Vidim pa morda tukaj eno rešitu v umestni stopni iz te oblike zablodele demokracije, ki jo danes poznamo, ki ni demokracija iz antične Grčije in tako naprej. V bistvu, če se ji približamo tej antični demokraciji s tem, da se zelo, zelo, zelo zaostri volilno pravico in ena prvih zadev je ta, da se ukine ženskam volilna pravica. To ni provokativna izjava, to je ena resničnost. Lahko se podeli ženski volilna pravica strani njenega moža, to je čist hitro razmišljanje, zan sem ga razvil, v smislu, le jaz nam šu volt, kar ti pejt, ne, ampak tako naprej. To med drugim, o tem smo že v drugih vdajah govorili, ampak jaz res ne bi danes zašel, ker zdaj sem rekel, lahko sam nadaljujemo k večnem zdaj, ampak jaz moram zjutri ob 6 že štarta do doma, da bom začel zjutri na celskem sejmu, tako da ne bi preveč dolgo. Jaz sem strašno vesel v Franciji, res, ko je Ivo rekel, da prideš na Scutum Fidei, sem rekel, o, kaj se dogaja, to je noro. In sem res vesel, vsakič mislim, da to pokažem tudi v vdaji, kadar pride nekdo spet iz drugega brega Tibere, ne, čeprav ne čist, ampak vseeno, da s tem zajamemo vsakič znova iz bazena enih duš, ki sicer so mogoče malo ignorantske do naših vsebin ali pa sploh ne vejo in tako naprej. In s tem upam, Franci, da se tega zavedaš, ko nek tak gost, kot si ti pride, ne pravim, da da veljavo Scutum Fidei kot takmu, ampak vsebinam, ki jih tukaj odpiramo, doda neko težo. Tako da jaz sem ti, tudi jaz sem ti izredno, izredno hvaležen, da si pristal na to vdajo in da sem smel tudi jaz v njej sodelovati. Zdaj pa, če smem, bi predlagal, da vsak vdvaju začneš z Ivom, potem pa ti, Franci, data eno zaključno misel, glede na nocojšnjo vdajo, razen Ivo, ne vem, če imaš še kaj, o čemer bi na tej točki želel govoriti, pa bom pa jaz čist za konc zaključil in delamo že kar načrte za naslednjo vdajo. Ja, nič, jaz bi se pridružujem hvaležnosti Alenovi, ne, torej, Franci, hvala, da si tu. Tema je pomembna, ne, hvala, da si tu ti, hvala, da si tu ti s to temo, s katero se ukvarjamo že kar precej časa tu pri Scutum Fidei. Jaz sem se s tem ukvarjal tudi že svoj čas, še pred Scutum Fidei, pravzaprav. Tema demografije se mi zdi tu res en tak ključ, ne, glede na demografsko krizo, pač kateri smo en tak ključ, ko bi lahko preko neke teh, bi rekli, v bistvu laičnega koncepta politike približali, bi rekel, slovenski narod spet nazaj, pač tam, kamor spada. Ne. Me veseli tudi to, da je konc koncev v okviru torej prejšnje vlade, ne, skratka v okviru predvsem glavne stranke SDS-a, bilo neko očitno neko odobravanje za to temo. Jaz sem si na nek način me to pozitivno preseneča, no, pozitivno preseneča, ker sem dojemal konzervativno politiko, pa ne samo tu v Sloveniji, skratka, ki jo recimo nekako ponazarja SDS, ampak tudi v drugih državah okoli neke sorodne stranke, da si predstavljajo reševanje demografskega problema bolj preko tega pač še več vrtcev, ne, ne da bo mama doma ostala, ampak še več vrtcev odprimo, da bo pač še več ženska lahko šla v službo, pa imela lahko še recimo več otrok, pa bo ti vrtci bolj poceni. Tu vidim, da je šlo razmišljanje v drugo, dosti bolj pozitivno in smiselno smer, tako da me to pač tudi z tega vidika zelo veseli in pravim, zdi se mi, da je to delo za demografski preporod slovenskega naroda in družinski tudi, in v zadnji instanci pa tudi verski, da ni samo delo za en urad ali konc koncu tudi za eno ministrstvo, kar je zelo pomembno, ampak je, da je delo tu za eno celo politično gibanje. Ne? In to je ena misel, ki me že en čas spremlja, pa me današnja oddaja
te misli v bistvu potrjuje. Tako da, hvala še enkrat, Franci. Franci, še ti prosim. Jaz sem že veliko govoril, bi se tudi v bistvu rad zahvalil vama. Pomembno se mi zdi, da se o teh stvarih pogovarjamo, da izmenjujemo mnenja, da se krešajo mnenja, da letijo iskrce, da se v kakih stvari strinjamo, ne strinjamo. Pomembno je, da se te teme odpirajo, da ljudje v svojem vrvenju, svojem tekanju brez glave se ustavimo tudi ob temah, ki v bistvu za našo osebno pa za tudi narodov prihodnost so pomembne. Zato se mi zdi v redu, da se s temi oddajami tudi teme odpirajo, ki so za marsikoga, bi rekel, boleče, verjamem. Marsikomu dajo misliti, marsikdo se s čem, jaz ne bom rekel, da se z vsem strinjam, kdaj pa kdaj pogledam, kjer oddajo, kjer se mi zdi tema zanimiva. Se mi pa zdi prav, da se pogovarjamo in da imamo nek nabor ciljev, pa vrednot, pa skupnih poti, ki enostavno ne gre, ki jih ne more prehoditi vsak sam, ki jih lahko prehodimo skupaj. Super, Franci, najlepša hvala tudi za eno tako vmes urinjeno pohvalo našega dela. Presežem, da delava zivom vse sam za druge in nič za naju. Z tega vidika še enkrat res vse lepo povabim na celski sejem. Za razliko od knjižnega sejma je tukaj že vstopnina, tako da če imate namen gledati še strelce, pa lovce, pa mislim, da so še čebelarji prisotni in tako naprej, pridite to pogledati, hkrati se pa ustavite še na moji stojenci, pa me vsaj pozdravite, če že novite kakšne knjigice po sejemski ceni, sicer pa v Zagor patriarhata in pa vse ostale naše knjigice. V bistvu ta knjiga direktno govori pravzaprav v mnogih točkah o tem, kar je danes tudi Franci izpostavil. Kaj pa vem, da je Franci še nima, jo je z udeležbo v tele vdaji zaslužil, tako da v nedeljo v stični ob 18. pred ali pa po sveti maši Francijo lahko pravzameš. No, hvala. Želim vam vsem skupaj en lep blagoslovljen večer. Hvala, ker ste gledali. En like stisnite, če še niste. Še enkrat najlepša hvala obema gostoma oziroma Ivo tebi kot sovoditlju in gostu hkrati. In pa Franci seveda tebi še enkrat najlepša hvala, ker si prišel. Še zadnjič EPP, celski sejem, jutr, sobota, nedela in pa v nedelo z veseljem povem, da je v stični tradicionalna latinska maša. Ob 6. pridite, probite doživeti, pa kakšno bomo rekli po sveti maši. To je to. En lep blagoslov želim. Aha, 3 zdrave Marije za Francija, za Ivota in za me in za naše družine. To je to. Srečno in z Bogom. Bogom. Srečno. Da pače pomine.